Potem, ko je revizorsko poročilo o poslovanju razvojnega centra Srce Slovenije Litija, revizijo je opravilo neodvisno revizijsko podjetje iz Trzina, pokazalo, da je posloval precej po domače, je nadzorni svet kot prvi ukrep razrešil dotedanjo direktorico Aleksandro Gradišek in na njeno mesto kot vršilko dolžnosti imenoval Sabino Rovšek, ki sicer vodi izobraževalni center Geos. Kot je povedala na nedavni seji Litijskega občinskega sveta, situacija terja takojšno sanacijo. Najbolj nujen ukrep je priprava sanacijskega načrta, ki bo realen glede na stanje v razvojnem centru Srca Slovenije. Se pravi, prvi korak je ugotoviti, kakšno je realno stanje in ga seveda sanirati. No, vi ste tudi v svojem izvajanju dejali, da je največji kapital te družbe, da je ravno kader, torej da so njegovi zaposleni. V čem vidite seveda to prednost oziroma to vrednost, ne nazadnje? Zaposleni imajo zelo veliko znanj z področja projektov, ki so zelo pomembni v teh časih, se pravi, naloga je, da se čim več sredstev črpa iz Evrope, hkrati pa morajo zaposleni zagotoviti oziroma delati na področju tržnega dela tega podjetja. Kako nameravate to doseči, torej kakšna bo vaša motivacija, kako jih boste motivirali? Moje mnenje je, da so zaposleni zelo motivirani, potrebno pa jim je pokazati pravo pot oziroma jim dati jasna navodila, kaj je tisto področje, ki bo podjetju prinašalo kapital, ki ga nujno potrebuje. Po vaših predvidevanjih, kako hitro se da ta družba sanirati, v kolikem času lahko pričakujemo boljše rezultate? V tem trenutku realno stanje je, da podjetje rabi za sanacijo 5 let. Minuli konec tedna je v Vevnici potekala tradicionalna prireditev hvaležnost jeseni. Kot poveže njen naslov, je njen osnovni namen zahvala naravi in vsem tistim, ki se ukvarjajo s predelavo kmetijskih proizvodov za dobro letino. Prireditev je potekala v organizaciji kulturnega društva Jevnica in tako kot vsa leta je bil tudi tokrat osrednji dogodek razstava najpridelkov, med katerimi je bilo nekaj res zavidljivih tako po velikosti kot teži. Ja, letošnjo smo prav zadovoljni zaradi tega, ker je leto bil sušnat in smo to pričakovali zelo malo udeležbo. No, kljub temu te sušni dobi se je polno nabralo teh pridelkov, res da niso taki, kot so druga leta, ampak vsem smo izredno zadovoljni s tem, kar so pridelali te njihove pridne roke in pa tudi narava. Ja, lansko leto smo od društva Kampelc, kulturno-umetniško društvo Jevnica, prevzeli organizacijo preditve v hvaležnost jeseni. Letos je 26. po vrsti. Trudimo se, da bi prireditev unesli vsako leto kaj novega. Tako na voljo na razstavi niso več samo kmetijski pridelki, kar pa seveda ostaja še vedno osnova prireditve. Vendar zdaj vabimo k sodelovanju tudi domače izdelovalce raznih izdelkov. Začeli smo v kulturno-umetniškem društvu, imamo tudi novo sekcijo, ki skrbi tudi za to prireditev, sekcija za razvoj podeželja in turizem, v okviru katere imamo tudi šiviljske tečaje, tako da so tudi domače šivilje razstavile svoje izdelke in tako. Moravške rokodelce smo tudi letos povabili v goste, tako da se trudimo, da bi bila prireditev raznovrstna. 25. oktobra 91. leta je bila prva prireditev. Se pravi, to je bila edina prireditev, ki je bila na drugi dan, kot je zdaj tradicionalna prireditev, na, se pravi, zahvalno nedeljo. Se pravi, tudi takrat je bila povorka, se pravi, kmetijskih običajev in opravil, ter seveda tudi tradicionalnih običajev tudi v kraju. Zdaj, ne, potem v nadaljevanju pa je prišla v, se pravi, to, se pravi, rdečo nit, razstavo najpridelkov, pa potem seveda prodajo, se pravi, pridelkov, izdelkov in tako naprej. Vsako leto se mogoče z določenimi, bi rekel, nijansami, bi rekel, dopolnjuje ali pa spreminja.
Ja, prireditev je bila dejansko vsako leto, razen leta 1994, ko je bila res huda ujma tukaj v Jevnici in v okolici in ki je dejansko dobesedno pobrala vse pridelke. Potem pa je dejansko bila prireditev vsako leto, ne glede na to, kdo je bil organizator, se pravi, prva leta je bila organizator takrat Slovenska ljudska stranka, potem Kmetijska svetovalna služba, Društvo kmetič in žena, potem vrsto leta, kot so menili, Društvo Kampelc, sedaj pa Kulturno-umetniško društvo Jevnica. Jaz mislim, da je zelo pomembno predvsem ohranjanje tega sporočila in pa seveda tradicije in pa tudi sporočilo, ki je dejansko sporočilo, osnovno sporočilo prireditve, narediti eno zahvalo, se pravi za letino, za, se pravi, minulo leto na vseh področjih. Mogoče so kmetijski pridelki ena simbolika tega, vendar prireditev dejansko gre širše, se pravi v zahvalo, se pravi celotnemu delu in ustvarjanju tega kraja in tudi širše. Gost novembrskega pogovornega večera približevanja, ki je bil v ponedeljek, je bil priznani kirurg dr. Erik Brecelj. Širši javnosti je postal znan potem, ko je pred več kot 10 leti odločno dvignil glas proti korupciji v slovenskem zdravstvu in brez dlake na jeziku razkril številne nepravilnosti. Poleg tega pa je izjemno priljubljen med pacienti, predvsem zaradi njegove visoke strokovnosti kot osebnostnih vrlin. Zato ni bilo čudno, da se je pogovora z njim udeležilo izjemno število obiskovalcev, tako da je modra soba kulturnega centra pokala po šivih. Spregovoril je o svojih začetkih, povedal svoje mnenje in zgodbe o alternativnem zdravljenju, o delu z rakavimi bolniki, o etičnih in moralnih dvoličnosti ljudi, ki upravljajo z davkoplačevalskim denarjem in si ga brez kančka slabe vesti prisvajajo. Dr. Brecelj ima veliko srce, ki je povsem predano delo s težkimi bolnimi pacienti in prav zaradi njih veliko svojega časa posveča reševanju sistemskih krivic in opozarjanju na napake. Bil je nepozaben večer z odličnim sogovornikom. Njegovi iskrenost, poštenost, predanost, srčnost, pozitivnost, življenjska toplina in bojevitost za dobro so se čutili v njegovem pripovedovanju o resničnosti življenja. Predavanje Dionis v naših krajih, ki ga je skupaj z razstavo pripravil Litijski mestni muzej to sredo, je bil dober uvod v prihajajoče dni, ko se bo slavilo Martinovo. Gre za gostujočo razstavo iz Gorenjskega muzeja Kranj, avtorice dr. Verene Vidrih Perko. V Kranju so bila velika izkopavanja zadnjih 15 let in prišlo je na dan mnogo, mnogo stvari. Med drugim gradivo, ki kaže, da je bil Kranj poseljen v času cesarja Augusta, torej v tisti času, ko je bila ustanovljena Emona, pred 2000 leti in Kranj je kot središče tega krajinskega polja pač pripadlo temu teritoriju, mestnemu teritoriju. No, med gradivom, ko smo gledali, je bilo, da pa to je tisto fino, ki so bili novci zraven, na njen tudi po obliki, zelo fajn datirano, je prišlo na plano tudi oljenka in pa majhna čaša z bršljanom ob robu, pa z napisom, potem je pa prišla skoraj v celoti ohranjena vinska amfora, ker pač po obliki jih poznamo iz istega časa spet vino, se veste, ena amfora vina, pa kar to je tako, kot če bi buteljko imel recimo tam 24 litrov, ne pride kar tako, ne? In ko podamo pa to skupaj, pa dejansko smo morali reči, sem jaz pomislila na to, ne? Se pravi, ni prihajalo kar tako, ampak to je najboljše vino in verjetno je to sled nekega obredja. Se pravi, gre verjetno za Dionizov kult, ki se je razširil preko Rima, seveda na vse dele rimskega cesarstva. Zdaj pa, če pomislimo, ne, in prašamo danes Dionis pa vsak ali pa Bakhus po latinsko, ne? Pa vsak reče, no ja, to je pač kulture vinske trte, pa pitja, ne, tako zelo po slovensko. Ampak dejansko Dionis je mnogo, mnogo več. To je božanstvo, ki skrbi za prerod narave, za tudi božanstvo smrti, ne, ker ko menade trgajo živali in ta krika plja, ne, to so z njegovega spremstva, ne, v teh plesih,
po gozdovih, ne? Potem ta kri napaja duše ono stranstvo. Ne? To je ta povezava trdna in predvsem, ko so Dionizove dneve praznike preznovali, ne? Zgodba pripoveduje, prišel v Atene in so prepovedali in jih je kaznoval s kugo. To ni kar tako, ne? Se pravi. In tisto, kar še danes ne, se sklicujemo recimo na Sofokla, na Antigono, ne? Recimo vedno govorimo, kako je Antigona kot rekla, res simbol tiste pravično, človeških dolžnosti, ki se ne splačajo. Ne? Te najgloblje človekove dileme, ki so jih opisali tragedi iz grškega časa in ki so nam še zdaj vrhunec vsega, kar je bilo ustvarjenega, so nastale v sklopu Dionizovega kulta. In to se mi je zdelo, da je vredno pripovedovati. Ne? Kako je bilo naše ozemlje del tega velikega tedanjega globalnega sveta, kako so Rimljani pravzaprav to razširili in kako se je potem tudi ohranilo v sledeh recimo v našem pripovedništvu. Ne? Helena Hauptmann je veliko krat v navezi z gospo Vereno Perko iz Gorenjskega muzeja in jo je junija, ko je bila ta razstava v Gorenjskem muzeju, vprašala, če obstaja kakšna možnost, da bi razstava gostovala tudi v Litiji. Gospa Verena je tem idejam vedno izjemno naklonjena, ker je mnenja, da morajo muzejski predmeti krožiti, da jih vidi čim več ljudi in tako sta se dogovorili za novembrski termin. Bo pa gostovala tudi še v, mislim, da v primorskih koncih. V počastitev občinskega praznika Šmartnega pri Litiji bila včeraj v krajevni knjižnici Šmartno otvoritev fotografske razstave Šmartno sledi preteklosti. Razstavljena so dela, ki so prispela na fotografski natečaj, ki so ga objavili občina Šmartno pri Litiji, Javni zavod Bogenšperk in knjižnica Litija. Letos smo objavili tretji fotografski natečaj. V prvem letu smo začeli z idejo, da bi spodbujali tako profesionalne, kakor tudi ljubiteljske fotografe, da v tem našem lokalnem okolju poiščejo zanimive motive, da dobimo tudi fotografije, ki bi jih lahko uporabili pri promociji, pri predstavitvi naše občine. No in letošnji fotografski natečaj je nosil ime Šmartno sledi preteklosti, tako smo fotografe povabili, da v tem našem okolju poiščejo tiste arhitekturne bisere, detajle, bodi si tiste, ki so lepo negovani ali tisti, ki morda pričajo na neko malo drugačno, zanemarjeno rabo in dobili smo lepo biro fotografij. Posebej smo nagovarjali tudi mlade, šolarje, da bi bili aktivni pri tem projektu, tudi so se odzvali in tako bomo danes podelili nagrado za najboljšo fotografijo med člani, če tako rečem, tudi za najboljšo fotografijo mladega avtorja. Kdo je zmagovalec natečaja? Zmagovalka natečaja, gospa Danica Sedevčič, mislim, da se je udeležila vseh treh fotografskih natečav in je v letošnjem letu prvič nagrajena. Zadovoljni smo veliko bolj kot pretekla leta. Ne, da je bilo pretekle leta slabo, da ne bi kdo slabo razumel, ampak kvaliteta del je na veliko višjem nivoju. Avtori so se potrudili poiskati boljše motive, motive, ki so sledili sloganu oziroma imenu letošnjega natečaja. Veliko bolj je domače, bom rekel, arhitekturne motivike, prepoznavnih krajev. Šlo je na širše obrobje, ne zgolj Bogenšperk kot prejšnja leta, ki so se ga zelo oprijemali. Tako da so veliko zajeli detajlov v raznih kmečkih poslopih, hiš, okolice Šmartnega, precej boljše, bom rekel, lažja izbira je bila, kar se tiče del, vendar toliko težja, ker so se zelo malo razlikovala med seboj po kvaliteti. Izbrana so bila dela, zmagovalna dela so bila izbrana zgolj zato, ker so nekoliko bolj izstopala po motiviki, koloritu, izrezih, ambientalnosti. To je bilo merilo, da se je, da so ta dela pač zmagovalna. Ja, moram reči, da so nas posebej navdušile fotografije letošnje zmagovalke.
Namreč komplet fotografij, ki jih je poslala, mi ni bilo malce težje izbrati, vendar po tehnem premisliku je, mislim, da je prevladala fotografija, ki je zmagovalna, ker je najbolj izpovedna. Zanimive so fotografije bile tudi stare usnjarne, to se pravi nekakšne zdajšnje podrtije, ki je en žalosten odraz vsega, kar je ostalo od nje, predvsem iz aspekta industrijske dediščine, iz naslova, kako jo ohranjamo in kaj mislimo narediti z njo. Ne? Jutri se bo odvila najbolj množična športno-rekreativna prireditev Pohod po Levstikovi poti. Letošnja bo že 31. po vrsti in bo zagotovo privabila spet številne pohodnike. Prijave so med 6. in 9. uro v Litiji, v starem mestnem jedru ali v Šmartnem pri kulturnem domu, potem pa se pohodniki odpravijo skozi Slatno Jelšo do Liberge in naprej do Preske nad Kostrevnico, kjer pa se odločijo ali grejo po severni trasi skozi Grmade, Gobnik v Moravče in naprej po dolini in še zadnji vzpon do Čateža, ali pa po južni poti, ki pa pelje skozi Ježni vrh, oblogo Puljane, Sevno, Zagrič, Razbore in pot se združi na cilju na Čatežu. Lahko rečem, da bo tudi razhodnja na cilju na Čatežu pestra kot vsako leto. Ob 13. uri v organizaciji turističnega društva Čatež, po srednji preditvi pa seveda tudi bogat program, kajti letošnji pohod se upada z Martinom, torej ravno 11. novembra. Mi pa bomo seveda poskrbeli celo popoldne s posebnimi avtobusi za prevoz udeležencev nazaj v Litijo ali pa naprej na Veliko Loko, odkoder ob 16. uri odpelje tudi posebni vlak za Ljubljano. Zanimivo bo pa tudi med samo potjo, kajti na 18 točkah na celotni trasi domačini ponujejo svoje dobrote, ki jih pripravijo od hrane do pijače. Vedno več pa je na teh posameznih točkah tudi zanimivega kulturnega programa. Računamo, da zato, ker je letos ravno na Martina, torej ravno na Martinovo soboto ta pohod, da bo nekoliko več udeležencev. Zdi pa se mi, da ljudje ne hodijo samo zaradi vina oziroma pokušanja mladega vina. Upam, da bodo domačini zelo pazili prejšnjo noč pred preditvijo, da jim ne bodo vse pokradli mošt. Kajti Levstikov pohod naj ne bi bil pijančevanje, torej hoja od zidanice do zidanice, ampak poskusiti nekaj tistega dobrega, kar domačini pripravijo. Priporočam, da naj pijejo zmerno, po pameti, vino je vsekakor dobro. Mislim pa, da je večji poudarek na tem, kar je lansko leto dejal akademik dr. Ciril Zlobec, ko je v intervjuju ob 30. pohodu dejal, da je Fran Levstik Slovence prebujal, Levstikova pot pa jih združuje. In oba s profesor Kmeclom se strinjata o tem, da ljudje ne hodijo samo zaradi rekreacije. Seveda, Slovenci smo pohodniški narod, ampak vendarle, da v te kraje popotujejo tudi zaradi Levstikovega izročila, tudi zaradi tedanjega slovenskega literarnega programa in tudi, kot sem že v uvodu knjigi leta 1989 zapisal, da so ta pohod tudi prizadevanja za kulturno samoohranitev in suverenost slovenskega naroda. No, to suverenost smo že dosegli medtem, ko pa na slovenski jezik bomo morali pa še zelo biti pozorni in ga negovati.